vsaki skupnosti mladi predstavljajo velik potencial. Toda kako lahko njihov potencial izkoristimo za ustvarjanje svetlejše prihodnosti za vse? Odgovor najdemo v mladinskem delu, ki s svojimi aktivnostmi, v katere vključuje mlade, prinaša pozitivne učinke na posameznike, lokalno skupnost in celotno družbo. Kaj pa imajo mladi od udeležbovanja, so udeležbe v mladinskem delu? Vse. Nabirajo izkušnje, dobijo nove prijatelje, odkrivajo svet, odkrivajo sebe in konec koncev v bistvu gradijo na sebi, kdo bodo v prihodnosti. Z udeležbo v aktivnostih mladinskega dela se mladi podajo na pot samospoznavanja in rasti. Vidim, da so veliko, dajo mi neko možnost prostora, kjer se lahko izrazim, kjer se lahko družim, da spoznavam nove umetnike, razne pač glasbene izvajalce. S pomočjo mladinskih delavcev odkrivajo svoje talente in pridobijo ključne življenjske spretnosti, s čimer postanejo bolj samozavestni. Mladinsko delo zame pomeni pridobivanje novih izkušenj, novih spoznanstev, predvsem pa novega znanja na področju novih stvari, ki me vedno v življenju zanimajo. Predvsem podteševanje moje radovednosti. Z načrtovanjem aktivnosti, dogodkov in pobud v lokalni skupnosti se naučijo timskega dela, vodenja in reševanja problemov, kar jih uspešno pripravi za prihodnost. Aktivnosti, ki jih v lokalni skupnosti načrtujejo in izvajajo mladi, spodbujajo povezovanje različnih družbenih skupin in institucij. Mladinsko delo ustvarja bolj povezano skupnost, ki je odprta in solidarna, kar je mogoče izkoristiti za učinkovito reševanje različnih izzivov skupnosti. Because everyone has such a different vision, they enrich your own vision because you see new ideas, you see how they think and you can kind of incorporate it to your own and it broadens your mindset and broadens your, I don't know, imagination. Poleg tega pa mladinsko delo prispeva tudi k gospodarskemu razvoju v lokalni skupnosti, saj mlade zadržuje v lokalnem okolju in jih opremi z dragocenimi spretnostmi, kar poveča njihovo zaposljivost in ne nazadnje tudi njihovo podjetnost. Vendar vpliv mladinskega dela presega posameznike in skupnosti. Pozitivno oblikuje in vpliva na celotno družbo. S spodbujanjem participacije in aktivnega državljanstva ustvarja ozaveščene in odgovorne državljane, ki se bodo vključevali v demokratične procese družbe. Obenem spodbuja tudi družbeno povezovanje, saj mladi, ki se udeležujejo aktivnosti mladinskega dela, bolje sprejemajo raznolikosti in tako prispevajo k zmanjševanju predsodkov. Vsekakor tukaj jaz vidim odpiranje prostora, združevanje ljudi, soustvarjanje skupnosti, v bistvu soustvarjanje lokalne realnosti. Medtem ko so učinki mladinskega dela na posameznike lahko vidni v zelo kratkem času, so učinki na lokalno skupnost dolgoročni, saj ti opolnomočeni mladi postopoma zrastejo v aktivne in odgovorne člane družbe. Z vlaganjem v mlade vlagamo v boljšo prihodnost za vse, zato je pomembno, da podprete mladinsko delo v lokalni skupnosti. Podpora lokalnemu mladinskemu delu tako pomeni spodbujanje mladih, da se aktivno vključujejo v oblikovanje lokalnega in širšega okolja.